Z nami je Zlatko Kostanjevec, strelski klub Ptuj. Zlatko, pozdravljeni. Dobar dan, lep pozdrav. Ptujski strelci ste prepoznavni v ptujskem širšem prostoru v Sloveniji in lahko rečemo kar po celem svetu. Imate odlične tekmovalce in na to ste zagotovo zelo ponosni. Zelo, zelo. Skratka, strelski klub Ptuj, kot vemo, v bistvu se ukvarjamo z streljem zračno pištolo, seveda s katero dosegamo v bistvu zelo dobre rezultate. V letošnjem letu smo postali ligaški prvaki, imamo državnega prvaka pri mladincih, tako da v bistvu nadaljujemo vso to tradicijo, ki jo že v bistvu že skoraj 20 let, kar sam delujem v tem klubu, skratka z leta v leto, s kratkimi koraki napredujemo in dosegamo dobre rezultate. Sezona je bila verjetno malo okrnjena, ne? Tudi zaradi vseh pojavov, zaradi novega koronavirusa. Ja, res je, mi smo v bistvu zaključili po petih turnirjih, čeprav jih imamo šest, tako da pa ne glede na tistega šestega bi tudi tam potrdili, da smo eni boljših oziroma najboljših klubov z zračno pištolo v Sloveniji, tako da škoda, ja, glede na vse skupaj, ampak razmere so takšne, moramo se pač prilagoditi in enostavno gremo naprej. Majda Ravšel in Sašo Stojak sta zagotovo top, ne, v vašem strelskem klubu na Ptuju, nista pa edina, ne? Ja, ki bistvu, dosegata dobre in odlične rezultate. Ja, v bistvu Majda, naša starosta kluba, ona je že preko 30 let v tem športu, v bistvu vleče tisti voz naprej, seveda pridružujemo se potem tudi ostali, tako kot ste omenili Saša Stojaka, kot našega mladega tekmovalca, ki še neka, v bistvu še karijera konec koncu pred njim. Nove elektronske tarče, to sem zasledila tudi v medijih, zagotovo velik doprinos in tudi nekaj novega za vaš klub. Ja, vsekakor po dolgih letih prizadevanj smo tudi v bistvu v lanskem letu dobili te tarče oziroma seveda s pomočjo mestne občine Ptuj Fundacije za šport, Zavoda za šport. In tako da smo v bistvu zdaj v tem, da rečem v korona času, smo imeli več časa, ko nismo trenirali, smo imeli čas in postavili te tarče tako, da so zdaj že v funkciji in seveda čakajo na treninge in seveda posledično še za boljše rezultate, ker konec konca elektronske tarče so zdaj vse posod in je to v bistvu neka zdaj normala. Ne. Pogoje za delo imate torej dobre? Pogoje imamo odlične, v bistvu tu bi še vsekakor izpostavil tudi moje oziroma naše člane v klubu. Mi smo preko 300 ur vložili v to obnovo in enostavno imamo zdaj strelišče, ki je vredno ogleda, seveda tudi tiste, ki zanima, pa seveda z naše strani odlične pogoje za delo. Zdaj si po dobrih treningih, želite samo še dobrih in odličnih rezultatov. Kakšna je vizija? Ja, zdaj vsekakor bo pogojeno z tem koronavirusom. Zdaj ne vemo, negotovost je v prihodnje glede treningov vemo, kakšne oziroma s kakšnimi pogoji lahko delamo oziroma glede na vsa priporočila. Kar se pa ligaškega dela oziroma tekmovanki so pa pred nami, mi namreč startamo tekmovalno sezono oktobra in še zdaj trenutno še ne vemo, kako pa kaj, tako da zdaj v prihodnjih dneh pa seveda pričakujemo, da bomo dobili vsa navodila, pojasnila in vse, v bistvu, kar se tiče nove tekmovalne sezone.